Ja, pisi, zdaj ga že pol leta ni bilo tle. Moram malo pogledati, pa se dogaja. Ste se pa najdla dva. Majstra. Udbovci. No, tega leta lega možakar je sine kriminaliste, ne? Od Jelkota pa sine ne čak. Tudi sem je bil pa direktor v Mercatorju svoje cajte, ene poslovalnice. In ona, da se zdaj dovoljte tlele mene opazvat malo parcelo. Čak, snemam. O, prosti. Ja, zdaj sem ti posnel, pa zgodbo stegno. Res nisem vedel, nisem te gledal. Zdaj je prišel Udbovc pogledat sem, kva se dela, razumeš. Ulni je od kriminalista fotr, ga je poslal sine. Ja. Od Jelkota Kacina ne čak. A, res? Ja. A, on je pa ta glav. Na Jelko Kacina spravnut. Ja, on je... Internetom. Lej, zdaj se je kar obrnut, prav porcelat. Zdaj je on poslal sem, uvel sem. Razumeš, lej, koliko se sti premaknil, lej, zdaj pa kar nazaj spizda. Nikoli še ni tako ovinka naredil, prav sam je prišel mojo parcelo pogledat, da se pravi ga je poslo jeden. Kako so oni ljučni, več sem se tukaj, ker nisem na cesta, veš, ker ni težka žalost. Veš, še vedno snemamo, razumeš. So pričakal, da mu Vinči šel, pa da me bo tam, a veš, ne? Posliši. Ampak so se zmotali. Ne, ne, razumeš, te so vsi plačanci, to vsi skup delajo. Ta še nikoli nekaj v sred ceste se je obrnil, pa šel se pravi, bila ciljna točka, je bila parcela moja. Dve minute je gledal sem na parcela. Ja, vidite. Ne, zdaj je videl kočuro in zdaj bojo oni, ne, zdaj bojo vse naredili, da bojo to kočuro odstranili. Zameš. Nečak odjeka, kot si ne bil se nekaj.